Imate doma elektroakustično kitaro, pa ste ne navličen, ampak mogoče bi rabili kaj drugega, kakšne koruse, mogoče še en kanal za mikrofone, oglaševalce, reverbe in mrzkaj drugega. Evo, jaz sem Nejc z Muzik Maxa in danes vam bom predstavil tale Nux. Nux Acoustic 30. Že naziv vam pove, da je ojačevalec 30-vaten. Namenjen je predvsem akustičnim glasbilom in vokalistom. Ima dva popolnoma ločena kanala. Eden je namenjen inštrumentu, drug predvidoma je namenjen vokalu, vendar vokal vedno lahko zamenjate z inštrumentom. Oba dva kanala sta popolnoma ločena. Na vsakem imamo svoj equalizer, svoj chorus efekt, potem imamo pa še reverb efekt, ki pa je skupen. Vhod za slušalke in pa oglaševalec. Na zadnji strani ima ojačevalec vhod za foot switch, s katerim lahko vklapljate in izklapljate efekte. Ima aux vhod za priključek raznih telefonov, tablic in podobnih zadev. In ima direct line out, se pravi priključek za ozvočenje. Acoustic 30 je namenjen predvsem solistom, duetom, domači rabi in pa za kakšne lušne intimne koncerte. Če vam je Nux Acoustic 30 všeč, meni je, si lahko podrobnosti ogledate na www.muzikmax.si.